se mladi naučimo prepoznavati konkretne potrebe v družbi in tudi na nje odgovarjati. Uresničati svojo idejo, pač s pomočjo drugih, s podobno mislečimi in na ta način nekako tudi rast. Sigurno delo v timu, se pravi timsko delo. Se pa malo podarja tega prostovoljskega duha. Nekako se mi zdi, da je vse motivirano s tem, da dobiš dobro oceno. Prevzemanje odgovornosti. Sprejemanje drugačnih pogledov na svet, na družbo, na življenje. Mislim, da je pomemben, da mladi vejo, da je trud najbolj pomemben. Ne glede na to, kakšen je tvoj uspeh, je vedno važno, koliko truda ti vložiš v stvar, ki jo opravljaš.